kdaj gradnja krožišča v Dobruški vasi. Mesec rožnatega oktobra. Nagrada Novo mesto Suzani Tratnik. Lepo pozdravljeni. Da se v škocjanski občini prihodnje leto obeta prenova dveh pomembnih državnih cest na Bučki in v Dobravi, skupaj vredni dobrih 5 milijonov evrov, smo že poročali. V primeru, da bo med državno direkcijo za infrastrukturo in tamkajšnjo agrarno skupnostjo dosežen dogovor o odkupu potrebnih zemljišč, pa se lahko v Škocjanu nadejajo še težko pričakovane izgradnje krožišča v Dobruški vasi. Kot je ob nedavnem obisku ministra za infrastrukturo Petra Gašperšiča in podpisu o sofinanciranju prenove dveh državnih cest poudaril škocjanski župan, je bilo v zadnjih letih v izgradnjo prepotrebnega krožišča vloženega veliko naporov. Kljub temu ta zaenkrat še niso obrodila sadov. Kot ste pa slišali ministra, to je v državnem proračunu in upamo, da bomo v kratkem se dogovorili z agrarno skupnosti, da bomo čim prej dosegli konsens, seveda za sam odkup in da bo naslednji podpis sporazuma tudi za ta krožišče. Brez krožišča namreč za poslovno cono v Dobruški vasi ne morejo pridobiti uporabnega dovoljenja. Vemo, da smo v letih 2014 to cono opremili, v njo vložili preko 2 milijona 200 tisoč evrov in da je cona nared, manjka nam samo še ta križišče in upam na dobro voljo vseh deležnikov in da bomo čim prej to investicijo tudi seveda z podpisom in tudi realizirali. Je treba na glas povedati, zemlje od agrarne skupnosti ne moramo dobiti, vendar smo pa pred kratkim dobili po naši ceni pozitivno reakcijo agrarne skupnosti, namreč v tem tednu imamo še pogajanja, preden vložimo zahteve za razlastitev. V tem primeru bi gospodarsko-tehnološki center najverjetneje sameval še kar nekaj let. Ne bi želel prehitevati, kako razlastitev poteka, na sezadnje so tukaj vse tri stopne pritoževanja, vendar jaz še vedno mislim, da se bomo uspeli dogovoriti in bi drugo leto ta križišče zgradili. Daj, če bi šli po prioritetah, je to križišče prvo, namreč to je dolg še za nekaj časa nazaj države. Ali je bil dogovor o prodaji potrebnih zemljišč med direkcijo in agrarno skupnostjo dosežen, bo tako predvidoma znano še ta teden. V obdobju nižje tehnološke razvitosti je bila uporaba raznih odpadkov v koristne namene samoumevna, tako v gospodarstvu kot gospodinstvu. Danes takemu konceptu pravimo krožno gospodarstvo. Regionalna razvojna agencija Posavje je v Brežicah pripravila posvet o dobrih praksah krožnega gospodarstva v regiji v povezovanju z ostalimi deležniki. Razvoj je prinesel veliko novih materialov in izdelkov, za katere še ni raziskana možnost predelave. Slovenija je namenila 1 milijon evrov za vzpostavitev mreže strateško-razvojnega inovacijskega partnerstva za krožno gospodarstvo. Ta SRIP kvalitetno že deluje in v sklopu njega sodeluje preko 100 podjetij iz celotne Slovenije. Pripravljajo že povsem konkretne projekte, ki pa jih tudi že prijavljajo. Ministrstvo za gospodarski razvoj je zgolj v letošnjem letu za raziskave in razvoj na tem področju razpisalo 70 milijonov evrov sredstev. V uveljavljanju takega do okolja odgovornega modela je potrebna družbena odgovornost na vseh ravneh. Vsi skupaj smo pristojni. Vsi skupaj. Pomeni država, lokalna oblast, razvojne inštitucije, centri znanja, centri razvoja, nevladne organizacije in na zadnje tudi gospodarstvo. Ena fama se je postavila, da smo tisto komunalna podjetja tisto, ko vodimo krožno gospodarstvo. Mi v krožno nismo vodi ali pa glavni pri vzpostavitvi sistema. Mi smo bi rekel, en končni člen, kjer pospravljamo za tistim, ki se ne držijo teh postopkov v krožnem gospodarstvu. Obrtniki zelo gledajo, kako koristno izrabiti odpadke, saj ti predstavljajo določeno vrednost. Pri lesni branži, to je mizarih, oni imajo z uredbo dovoljeno, da ostanke kurijo, porabljajo za kurjavo. Pri uresničevanju koncepta krožnega gospodarstva se deležniki srečujejo z nešteto predpisi in normativi. Velik je razkorak med nerealnimi smernicami države in prakso na terenu, je povedal predsednik Zveze ekoloških gibanj. Slovenija še vedno preveč odlaga odpadkov. Če se primerjamo z Nemčijo, ki odlaga 3-4%, mi še vedno odlagamo nekje med 35-40%, kar je pa nedopustljivo. Namreč odpadek je surovina.
Tisti odpadek, ki ga več ni možno predelati, lahko postane energija, je podaril Lipič in dodal, da bi Slovenija po avstrijskem, nemškem in švicarskem vzoru potrebovala še eno sežigalnico. Slovensko združenje Evropa Dona že tretje leto v rožnatem oktobru, mesecu ozaveščanja o raku dojk, o pomoči društev in različnih organizacij pripravlja vse slovensko akcijo ovijanje drevesu rožnate pletenine. V letošnjo akcijo je vključenih preko 60 krajev, prvič tudi Črnomelj, kjer je dogodek pripravil tamkajšnji ZIK v sodelovanju s črnomaljsko skupino za samo pomoč bolnikov z rakom, ki deluje v okviru Društva onkoloških bolnikov Slovenije. Pri kvačkanju pletenin, s katerimi so ovili dve drevesi na vrtu za kulturnim domom, pa so se jim pridružili tudi stanovalci in zaposleni v črnomaljskem domu starejših občanov. Pletenine pomenijo toploto, pomenijo povezanost, pomenijo druženje, občutek varnosti, drevesa pa seveda pomenijo moč in vztrajnost, vse to, kar tudi bolnice za rakom potrebujejo. Rak dojk je še vedno najpogostejši rak pri ženskah in sicer vsaj trem ženskam na dan povedo, da so zbolele za rakom dojk. To se pravi, v Sloveniji približno 1300 žensk na leto zboli za rakom dojk. A ne zbolevajo le ženske. Za rakom dojk letno zboli tudi 10 do 15 moških, o čemer premalo govorimo, pravi Senčarjeva, ki poudarja, da je rak dojk. Da je to danes dobro ozdravljiva bolezen, če je odkrita zgodaj. In še nekaj, da tudi, če se bolezen ponovi, da se da z njo dobro živeti naprej. O tem lahko govorim jaz, ki se z boleznijo borim že 37 let in več kot 7 let že s ponovitvijo. V Združenju Evropa Dona, ki že 20 let deluje v Sloveniji in ima že 3500 članic, si prizadevajo, da imajo bolnice podporo od prvega trenutka, ko izvedo za bolezen, pa vse do konca življenja, pravi Senčarjeva, dolgoletna predsednica Združenja, ki poudarja, da bi morale ženske poleg skrbi za zdravje. Vsak mesec po 18. letu si enkrat lepo pregledati dojke, po 50. letu bi morali k temu pridružiti še presejalno mamografijo. Številni dogodki v mesecu oktobru, ki jih pripravlja Evropa Dona v sodelovanju z mnogimi organizacijami, so torej namenjeni ozaveščanju slovenske javnosti o tej bolezni, o pomenu zdravega načina življenja kot preventive ter zgodnjega odkrivanja in učinkovitega zdravljenja raka dojk. Tudi rožnate pletenine. Prvi oktobrski dnevi minevajo tudi v znamenju tedna otroka. Ta pod okriljem Zveze prijateljev mladine Slovenije letos poteka pod naslovom Povabimo sonce v šolo, ki so ga izbrali otroci na otroških parlamentih. Še posebej se na ta teden že 17 let pripravljajo v Društvu prijateljev mladine Mojca. Za otroke organizirajo dve tradicionalni prireditvi, ki se jih udeležijo otroci iz kar 16 dolenjskih osnovnih šol. Prišli so otroci iz vseh osnovnih šol, to pomeni, da je 16 osnovnih šol, krače se več kot 100 otrok, potem so še 9 šolci, ki nam pomagajo, potem so iz vsake šole še en učitelj, tako da nas je približno 130. Danes so v taboru Mojca izvedli igre brez meja, v katerih so se 6-članske ekipe osnovnošolcev pomerile v kar 28 različnih igrah. Učitelji so nas zbrali, potem smo se pa še malo skup pogovarjali, pa smo šli. Na katerem mestu boste danes? Prvo! Formula za zmago je bila enostavna. Vsi smo potrudili, pa bo šlo. Različne igre so imele en skupen cilj, večurno druženje in zabavo otrok. Oganjujejo zastave evropske skupnosti, mečejo karike na marike, vozijo skirojem, mini golf je tudi, potem lokostrelstvo in tako naprej. Teden bodo zaključili v soboto, ko bodo kar 100 dolenjskih otrok odpeljali na veleizlet po Sloveniji. Suzana Tratnik je prejemnica nagrade Novo mesto, kar pomeni, da je njena knjiga Noben glas najboljša zbirka kratkih zgodb preteklega leta. To je bil tudi vrhunec letošnjega festivala Novo mesto Short, posvečenega kratki prozi. V ožji izbor za nagrado so prišli 4 avtorji, strokovno žirijo pa najbolj nadušila prav Suzana Tratnik svojo zbirko.
Seveda pomeni priznanje za moje delo in glede na to, da pišem prvenstveno kratke zgodbe, je pravzaprav to veliko priznanje za to zvrst, s katero se ukvarjam in sploh, ker je to zbirka, ki mi zelo veliko pomeni. Njena zbirka kratkih zgodb Noben glas je žirijo najbolj prepričala tudi zato, ker se je izkazala s posebno konsistentnostjo. Zbirka pravzaprav govori o deklici, ki se v otroštvu sooča s tem, kaj pomeni minevanje, kaj pomeni smrt, kako pravzaprav iti skozi življenje, tudi kada recimo nimaš jezika, s katerim bi določene stvari poimenoval. Slovenska kratka proza je trenutno mogoče v ne najboljši poziciji, mislim, da se je že bolje godilo v preteklosti, ampak prepričana sem, da je to zgolj trenutna faza, ki bo prešla, tako kot je v nekem trenutku bolj izpostavljen roman, kot se zdaj dogaja, tako bo prišel tudi čas kratke proze in nagrada Novo mesto bo k temu zagotovo pripomogla. Po odmevni nagradi Fabula, ki je pred nekaj leti prenehala z nagrajevanjem najboljše slovenske kratke proze, so pri založbi Goga prevzeli ta izziv na svoja pleča. Načrte s tem festivalom imamo velike. Ne moram reči, da se lahko še primerja s Fabulo, ker Fabulo je le res festival z veliko tradicijo. Delamo pa na tem seveda, da bomo postali primerljivi, radi bi šli tudi čez meja Slovenije. Festival Novo mesto Šort bo naslednjem letu nadoševal še v precej večjem obsegu, obljubljajo organizatorji. Za konec še o jubileju. Marijina cerkev na Zaplazu, ki velja za osrednje dolensko-romarsko središče, letos praznuje 100 let. Ko cerkev še ni bila povsem dokončana, jo je sredi oktobra leta 1917 posvetil škof Anton Bonaventura Jeglič. Ob tej priložnosti so novomeški škof Andrej Glavan, rektor svetišča na Zaplazu Marko Japelj in tiskovni predstavnik škofije Janko Pirc predstavili ključne mejnike v stoletni zgodovini, potek praznovanja in kratko zgodovino romarske poti. To je čas potem velikih Roman, prihajali so iz Štajerskega, iz Hrvaške, iz Bele krajine. Romari, ki so po 2-3 dni hodili, mi so obiskali še druge božje poti in cilj je bil pa vedno Zaplaz. Cerkev je izbrana tudi za osrednje Marijino romarsko svetišče. Je med vsemi sicer z nekaterimi znamenitimi božjimi potmi v naši škofiji to največja cerkev. Jasno, da mora biti škofijsko središče dovolj veliko, čeprav je tudi to včasih premehno, ampak za redno bogoslužje in za redne slovesnosti je dovolj veliko. Ob osrednjem praznovanju pa bo odličje svetega Cirila in metoda Slovenske škofovske konference prejel profesor Stane Granda. Ga bo prejel za svoje krščansko pričevanje, za svoje zaširjenje teh krščanskih vrednot, za sodelovanje v katoličnih medijih in seveda za nekakšen drugačen pristop k zgodovini in zgodovinski znanosti. Osrednje praznovanje bo potekalo v soboto ob 10. uri na Zaplazu. V sklopu priprav na praznovanje bosta v četrtek in petek še dva dogodka. V četrtek ob 18. bo najprej sveta maša, potem bo pa predavanje profesorja doktorja Staneta Granda, ki je letošnji nagrajenc, bo dobil nagrado Cirila in metoda Slovenske škofovske konference. Bo kratko predavanje profesorja, nato bo pa koncert, ki ga bo imel kvartet Strmole iz Trebnjega. V petek pa bo kot duhovna priprava potekala še maša in pobožnost prvih petkov. Preden se poslovimo, naj vas spomnimo še na glasovanje v akciji za osebnost septembra na naši spletni strani. Svoj glas lahko oddate do sobote. Prijeten pozdrav do jutri.